Pred 17 leti so svoje pevske glasove v obrano petje strnili člani mešanega pevskega zbora Sveti Jakob. Zgodovina petja, predvsem cerkvenega, po njihovih krajih sega še nekaj desetletij nazaj. Pevke in pevci redno bogatijo nedeljska in praznična bogoslužja na Kalobju in v Jakobu. V njihovem repertoarju so zelo čistani tudi domači ipavci. Med pevci sta dva solista, Dejan Kitak in Luka Zupac, dirigira pa jim na zborovodkinja Valentina Zidar.